godine glavni nogometaš Marinko Galić skupaj s svojo ženo. Dvakrat na teden je telovadnica polna mladih nadobudnežev, starih od 3 do 5 let. Opazovati malčke, kako navdušeni so nad igro z žogami, je pravi užitek. Sam sem se odločil enkrat, najprej pa sem kar treniral hodo. Mine Damal je res zapaljen, bom rekel, in redno rad hodi. Cel teden govori, kdaj bo trening, kdaj bo trening. Treningi, bolje rečeno, igre z žogo potekajo pod budnim očesom družine Galić. Prihajajo tudi v nemogočih razmerah, ne zmoti jih sneg, ne zmoti jih to, da so mogoče prikrajšani jutranjih risank nedeljskih. Idejo za vrtec oziroma nogometno gnezdo, kot ga Galića imenujeta, je prispeval njun 4-letni sin, ki očitno zelo želi hoditi po očetovih stopinjah. Že sedaj ima vzornika. Jasno, to niso del otroci, da so bi naučili igrati nogomet pri svojih 4, 5 ali pa celo 3 letih, ampak je enostavno, da se razdivjajo, da se med sabo tudi sprijateljijo. Te pa smo si izbrali termin v nedeljo, ker imamo takrat tudi največ časa in potem se zjutraj vstavimo, počasi najemo in pridemo sem. In kdo je odločal o tem, mami ali oči, ko ste se odločili, da date otroka trenirati nogomet? Otrok. Je morda to kakšna zamujena želja očeta? Tudi, ja, med drugim. Pri meni je glih bilo to narobe, ker mi niso tako dali v šolo pri 4 leti, tako jaz svojega pubeca. Dober športnik mora pričeti zelo zgodaj. Mali nogometaši iz Galićevega gnezda so na dobri poti. Nova generacija mariborskega nogometa. Na stadion sem šel v Maribor pa Muro gledat. Pa se spomniš, kdo je dovolj govoril tam? Maribor. Res, koliko pa? 1, 2, 3, 4, 5. Res je, Maribor je avgusta premagal Muro 5-1.